Dobrodošel v dnevnem podkastu, kjer raziskuješ najpomembnejše vprašanje življenja skozi misli in nauk starih stoikov, kot so Seneca, Epiktet in drugi. Vsak dan ti prinaša novo lekcijo o življenju, prilagojeno za človeka v modernem času. Današnja stoična misel je od Epiktet, razprave. Ne morem človeka imenovati za marljivega, samo zato, ker slišim, da bere in piše, celo če to dela celo noč. Dokler ne vem, zakaj se oseba trudi, je ne morem označiti za prizadevno. Lahko, če je cilj, za katerega se trudijo, njihovo lastno vodilno načelo, da je in ostaja v stalni harmoniji z naravo. Konec citata. Sledi kratka razširitev te misli za modernega človeka. Epiktet nas v tem citatu opominja, da marljivost ni zgolj merilo časa, ki ga preživimo pri delu, ampak tudi usmerjenost tega dela. V času, ko se zdi, da družba nagrajuje neusmiljeno delo in nenehno produktivnost, je pomembno spomniti se, da ni vse delo enako vredno. Delo, ki je v harmoniji z našimi osebnimi vrednotami in principi, je tisto, ki prinaša resnično vrednost in pomen. Pomislimo na trenutke, ko smo se počutili izčrpane ali obremenjene s svojim delom. So bila ta občutja posledica prevelike količine dela ali so morda izvirala iz dejstva, da naše delo ni bilo v skladu z našimi vrednotami in željami? Epiktet nam svetuje, da smo marljivi, toda naš trud je najbolj vreden, ko je usmerjen k ciljem, ki so v skladu z našo notranjo naravo in vrednotami. Kot pravi Seneca, nič ne osrečuje toliko kot ljubeča in zvesta prijateljstva. Zato podeli to epizodo z nekom, ki ti je blizu in ne pozabi slediti podcastu, da boš lahko obveščen, ko bodo objavljene nove epizode starih modrosti stoikov. Želim ti polno preizkušenj in poguma v tem dnevu.